Lepo pozdravljeni ponovno z nama, Lea in Albert. Danes nadaljujeva v bistvu s tisto obljubo, ki sva jo dala v prejšnjem posnetku, kako zdaj rešiti to, ko otroku nekaj naročimo, da se z njim ne pregovarjamo ali pa da ga ne prosimo v nedogled, kaj naredimo, da ohranimo avtoriteto in da ne uporabljamo pravzaprav nekega nasilja oziroma, ja, da ne zgubljamo stika. Tisti, ki posnetka niste gledali, ga najdete prejšnjo soboto zvečer je bil objavljen. Sicer vam pa jaz samo na kratko naredim en povzetek v dveh stavkih. Odigrala sva igro vlog, Albert je meni rekel, da naj grem dol z telefona in bom v 5 minutah in bom dobila telefon nazaj, ko opravim svoje obveznosti, lahko pa ne grem dol z telefona in ga potem en teden ne bom imela. Tako da je pa posnetek zelo zanimiv, tako da si ga poglejte. Ja. Zdaj, glejte, kaj sem jaz pravzaprav naredil. Ne? Predpostavljam, da je tole bila najstnica in z najstnico iti v boj, bom rekel, ni dobra ideja. Ne. Z najstnico iti, zdaj boš pa ti videla, zdaj bom pa jaz na moč, daj mi sem telefon, jaz sem rekel telefon, da, ne. To ni način avtoritete, ki bi deloval. Mogoče v naših časih je deloval, mi smo se avtoritete bali, danes se odraščajoči ne bojijo nas, staršev, in na ta način v bistvu ne dosežemo ničesar. Zdaj, kaj sem jaz naredil? A ne? Skratka, naredil sem stik, približal sem se ji in ji pustil, da ona dokonča tisto, kar je imela, kar je bila sred nečesa. In tam sem jaz pol postavil na izbiro dve možnosti. Tole pozorno poslušajte, zapišite si, model je tak. Na izbiro imaš, da se potrudiš in sledi ugodna posledica, se ne potrudiš, sledi neugodna posledica. Skratka, se potrudiš, končaš zdaj v 5 minutah, daš telefon, narediš za šolo. To je prvi del, da se potrudiš. Tukaj ne smemo preveč dati tega noter. Ena na ena je najboljš. Ena na ena, ja. Ne? Posledica ugodna je, dobiš telefon nazaj. To je v prvem sklopu izbire. Drugi sklop izbire je bil pa, se ne potrudiš, se pravi, mi ne daš zdaj telefona in ne greš delati za šolo. In potem sledi neugodna posledica. Nimaš telefona 2 dni, sem jaz rekel. Ne? Zdaj pa gledajte, tukaj je zdaj ene par, bom rekel, zelo pomembnih navodil, ene par zelo pomembnih stvari, kjer lahko nam ta model propade, če se tega ne zavedamo. Jaz bi tukaj rekla eno stvar, ker sem bila v tej vlogi, pa tudi vem, da tako je. Propadel bi že tam, ker sem jaz rekla, da bom napisala na Facebook, da si beden oče, a ne? In ti si rekel, lej, napiš, kar češ in potem mi daj telefon. Skratka, nisi se osebno vpletil z neko bolečino v zgodbo, a ne? Ne. To je bil že prvi korak. Mogoče je to tisto, kar sva tudi zadan že govorila o fokusu. A ne, jaz sem imel samo fokus, tole dam jaz tebi na izbiro in karkoli bom dal na izbiro, to se bo uresničilo. Zdaj, gledajte, mogoče prva stvar, prva težava zna biti, da boste rekli, ja, pri nas to ne bi delovalo, men ga ne bi sploh dala. Ne. Gledajte, to, kar sem jaz pri sebi se odločil, da bo neugodna posledica, skratka, ne boš imela telefona 2 dni, to sem jaz v sebi čutil, preden sem jaz to rekel. Jaz sem čutil v sebi, da jaz to bom izpeljal, da to se bo zgodilo in skratka, to je neodvisno od tega, kaj ona si misli, kako bo ona reagirala, ampak jaz sem vedel,
preden sem rekel, dva dni ne boš imela telefona, da je to zares. In, a veste, to je v bistvu skrivnost avtoritete, da mi vidimo, čutimo v sebi, da se bo to tako zgodilo. Če imate tis občutek, a veste, joj, zdaj pa je to rekla, pa bo itak se začela pregovarjati ali pa itak ne bo hotla, se vam začele kregati, potem to ni dobra izbira. Vi morate dati tako izbiro, ki ste jo sposobni speljati, ko vse čutite, da ste jo sposobni speljati. To se lahko učite recimo na kakšnih takih bolj preprostih primerih, tam, kjer imate absolutno vso moč, da tisto, kar rečete, tudi uresničite. Recimo pri kakšni hrani, ki se je ne pospravijo, ki je ne pojedo do konca, ki vam plesni v hladilniku. A ne? To se lahko... je sam nam dogajalo, Albert. lahko rečete, glej, tale jogurt, poješ do konca oziroma ne vidim, da se v hladilniku nabira plesen, ga naslednjič kupam, vidim, da se nabira plesen in da pač nimaš odnosa do hrane, ga 14 dni ne bom kupila. In gledajte, to mislim, da ste sposobni. Tam v trgovini pač imate moč nad svojo denarnico in nad to izbiro. In ko bodo otroci videli, da se stvari zgodijo, ko bodo videli, da tisto, kar rečete, se zgodi, vas bojo začeli jemati resno. To je prva opomba v tem modelu. Drugač, tako jaz bi mogoče omenila več o tej izbiri, imate napisano v knjigi Štekani najstniki in starši, ki štekajo. In je prav primer, je velik primerov, da se lahko pač oprimate tega, da to vadite. Ker to je pač sliši se preprosto, pa ni toliko, zato ker mi običajno dodamo besedico, če boš. No, to je pa zdaj druga, bom rekel, druga past. Zelo radi, ne, rečemo, če mi zdaj le daš telefon, boš pa naredil za šolo, boš ga dobila nazaj, če ne pa ti ga bom vzel, pa ga ne boš videla, ne vem. Ne, pa, ne, in tukaj noter je ta, a veste, če pomeni pogojevanje. Beseda, če nam spontano izleti, tako so nas vzgajali, imamo jo pri sebi, ampak otroci nas razumejo, kot da jih pogojujemo in nas ne jemljajo resno. Ja. In zaradi tega moramo spustiti to besedo in se naučiti novega načina in to je tako, a veste, lahko vzameš črno vrečko ali rdečo škatelco. Izberi. In otrok se bo naučil, da je v črni vrečki ena posledica, v rdeči škatelci druga posledica in da te posledice on izbira sam. Ne, da niso v našem interesu, ampak da bo on izbral. Ker potem mu lahko rečemo zelo preprosto, lej, tako si izbral. Ja, to je zdaj naslednja pomembna točka tega modela. A veste, to je otrokova izbira in otrok je lastnik posledic te izbire. Skratka, mi smo mu samo dali na izbiro in zdaj ga opazujemo in pač držimo to, kar smo rekli. Skratka, če si izbral to, da imaš ugodje, v redu, če si izbral, da imaš neugodje, tudi v redu. To je tvoja izbira. In skratka, glej, jaz sem ti dal na izbiro, lahko bi izbral tudi tisto boljšo varianto, ampak si pač to izbral in zdaj pač nosi posledice. Meni je zelo žal. A ne? Ja. V primeru, da bi pač se odločila, da mi ne da telefona, bi jaz vedel, kako bom dosegel to, da ga dva dni ne bom imela. To je pomembna točka tukaj. Ja, skratka, uresničiti se mora to, kar rečemo. In potem bi seveda dva dni to pomeni, ne, da v teh razmerah verjetno bi mogel vzeti tudi nase, da bo dva dni mi najedala. Jaz rabim telefon, jaz se ne morem učiti, zdaj si me pa še izoliral, jaz te bom prijavila, ne vem kaj. Ne, in, a veste, vse, kar bi govorila, to si mi naredil, bi jaz zavračal, odgovarjal bi ji, glej, ti si to izbrala, to je tvoja izbira. Jaz sem ti dal možnost, da pač imaš telefon, ampak si izbrala to. In glejte, tukaj mogoče še ta dodatek. Dal sem za dva dni, a ne, čez dva dni ga dobiš nazaj in glej, lahko boš
spet izbrala drugače. Lahko boš izbrala tako, da boš pač dopoldan naredila za šolo, daš telefon in ga dobiš nazaj. Ja, to je zelo pomembna informacija za otroke. To izbiro lahko delate tudi pri manjših otrokih, seveda z drugimi lažjimi zgodbami. Ampak pomembna informacija je, to je enkratno dejanje, ki se bo končalo in vem, kdaj se bo končalo in imam možnost, da popravim napako. Skratka, napake se da popraviti, nisem nič groznega naredila. Zdaj le moram pa pač potrpeti, zato ker sem izbrala slabše zame. To je v bistvu nauk zgodbe. Tako da ja, to je zdaj, bom rekel, tako na hitro v grobem ta model, kar nama starši poročajo je, da je zelo uporaben, da se ne rabijo ne kregati, ne pregovarjati, ne uporabljati kakšnih drugih zunanjih manipulacij. Deluje. Ja, jaz bi samo še za zaključek povedala to, da ni samo pomembno, kaj rečejo starši. Pomembno je tudi to, da imajo otroci občutek, da lahko sami odločajo o nekaterih stvareh, da lahko sami izbirajo in da niso kar roboti narejeni na naše ukaze. To pa njim pomaga pri učenju samostojnosti, pri učenju odgovornosti in tudi pri temu, da oni vejo, da oni sami sebi uravnavajo počutje. Če bom izbral zase dobro, se bom boljše počutil. Tako da, toliko za danes, lepo se imejte, se vidimo naslednjič. Čau, čau! Nasvidenje.